Živ, jaz sem Andrej Hebar. Sem Žiga Pance. V Vigorju se počutim odlično, treniram pod taktirko Markota Dimnika. In res ne moram reči na slab, super. Za vadbo pri Vigorju sem se odločil enega razloga, da se kar se da optimalno pripravim na novo sezono in upam, da bo to tudi uspelo. Tovrstno vadbo bi priporočil vsem mladim, starim, ker tako močnega po mesecu in pol, kar sem treniral, se nisem počutil še nikoli, ne.